naučili. Dober analog in švic, dejansko se dela. To sam poveš, pa dela, veš. Yeah. Kaj moj fater, veš, nikoli mi. Imam čutek, da jutro ne bo nič objavljeno na YouTube. Bole, bo še zabavljen. Živjo! Nov teden, nova epizoda, tudi med počitnicami. Prejšnji teden sta se konkretno prepotila v delavnici Filip in Blaž, na koncu pa nista mogla mimo svojih vragoli. Ta teden pa se je pri tedaj oglasil Jože Robežnik, možakar, ki nas ob nedeljah na TV zaslonih zabava z Bernardo Žaran. Tokrat ga bomo videli v čisto drugi vlogi. Kaj pa danes delamo? Delamo v bistvu tisto steno nad motorjem, v bistvu tla prtlažnega prostora, no tako. A ok, za Švico? Upam. Jaz mislim, da prijem tako, jaz sem vedno prepričan, da to je sem tam roka, pa pa CGI, da nekdo drug dela, da sem jaz sem prišel postavil. Okay. Ne, to je dober analogen Švic, dejansko se dela. To je drugač Jože, to je drugač Moni, to je drugač... Ja, ta krat 5 sekund slave, to je Tilan. To je itak Tilan zmeri zanelašal se ta. Sto kakam ben ne upaseš, dej ga posnamo, ja. Le, tole imaš Tilan. To je pa ta mala. Ona bo vse podedvala. Ona ti podedvaš? Ne. Je v presladnem stanju, da bi šli popravila. Ker je prvič je gnil, drugič je zmečkan vas, takle gor se je vozil, verjetno se je svašta. Zadnje je bilo tole v bistvu štender za našo televizijo, za Bully Kino. Ja. Ne vem, s kaj nas prej spremljal, ker smo ga ven potegnal, smo ga pelali na en Volkswagen meeting, in smo naredili v bistvu Volkswagen Kino, no, da smo dali televizijo, kupil, in kako mi zdaj to rešujemo. Ne? Na zadnje bil to štender za televizijo. Čekaj, sem Volkswagen imel zadnji motor in pa je v bistvu pokrov motor. Zdaj v bistvu stojiš v zadnji, tukaj le gor pride pokrov motorja. Kaj bol si mi naredil, da bom videl kako... Ja, drugo pač pa sanje. Ja, itak. Ja, okej. Okay. Že na grobo pripravljen, odrezan je, zakrivil sem ga že. Zdaj mora pa mi dva ulečitve noter narediti. Pa moramo pa to zarobati, da bo dolgo tako obliko, kot je tako. Šlo? Seveda. Zdaj ta zadeva je najnaprednejša tehnologija. Vidim. Ne? Ima brezstopenski motor, pa uboga na glas. A je spod kot ta nov GoPro? To sam poveš, pa dela, veš. Ja. Zdaj pa najprej 4 obrate z tigala. Ena. Dva. Tri. Dva. Ti pa vrtiš to v bistvu. Ok, da premika, ne? Motor? Ja, motor mislim nosi. No. Nosi tebe za. Zdaj pa ostro grem dva. Tako. To ven, že, ja? Ja. Škola še tele naredila zdaj le dve, kar malo dih. Ova šla pa z druge strani. Zdaj ste nekaj inteligentna motor. Vedo je, kaj jaz dodatnih me vodil, kjer v smer mora. A ni to? Sem rekel, da je state of the art. Zdaj, kar šponi, da šponi. To, kar rišeš gore, si v bistvu iz stare kartone, pa čez prerizel šablone, pa čez rišeš. Točno tako. Ja. To, da je res vse točno tako, kot je bilo Faberška. V nulo. A zdaj delava inšpekcijo v bistvu. Kar v redu so, tale je sicer mačka nula. Lodi je bila narisana, na robe pa so opazila, da so pa že... Pa so upravila vmes. Tako je bilo. Na robe je bilo narisano. Na robe je bilo narisano in smo sprot opazili dovolj zgodaj in rešili. Mi imamo eno zadevo, ki se reče Shrinker Stretcher. Ta zadeva je bilo že vsi zelo všeč. Shrinker Stretcher. Tako, za play. Se ne more odločiti, a je Shrinker Stretcher. Ja, je kar rabiš, da je. Plus in minus od spredaš. Ja, in bova, z njim bova tle raztegvala, počujno tle bova pa krčila, ker tle bova občutno preveč. Jože,
Moniko zanima, kaj jaz počne, to sem. Ja. TV voditelj in osebnost. TV voditelj sem, pa delam tudi takole videe. youtube.com/jocohud. Tako zgleda. Klik, klik, subscribe. To je to. Prid, zdaj mora pa mes malo pokrčati, ker... Aha, zdaj greva krčati. Prviješ se nama že gubice delajo posod, ne? Sem njih hotel reči. Te treba zdaj malo ven spraviti. Aha, naredi en takle vtorček isto. Daj. Daj me v noge posnem, da se vidite varnostni inšpektor, da bo kakšna zaščitna obuvala. Sploh s plehom, kaj delaš, je fajn, ne? Ja, to je. Se vidijo prsti. Opa, pardon. To je bil ta moment, ko sem ga napovedal pred. Zdaj šel skladbam tepo. Mi pa torej znam ti skladbam. Zato ja bom in lahko skladbam. Ja, ker jaz vam praktično z vsakim orodjem naredim karčeš. To je pa mi daš tudi lahko skladbam. A mora čist na pravi kot prijeti? Čist na pravi kot, tako. A je boljš, da grem vse po malem ali da kar do konca? Ponovati lažje. Imam čutek, da jutro ne bo nič objavljeno na YouTube, ker imamo v miške pareti, veš? A, roka, češ. Jaz imam folk, če mi... Veš, kaj... Miško, kaj? Da, ne, bolj kaj, da je to gore, kako bi videl. Tole bo kar v redu, bomo, veš? A? Bo kar blizu. Tole bo kar v redu je najboljši kompliment, ki ga je on kadarkoli live podal. Tole bo kar v redu. Njegov varovanc je dobil zlato olimpijsko in mi je rekel, tole bo kar v redu. Kaj moj fotar, veš, nikoli mi ni. Ok, pustim. Jaz sem pa še to skrajšil, pa tega za robo čez, pa vse te pretoga, ampak to je še 6-7 ur dela. Aha, tako le skrajšaš? Na 1 cm, to pa kar je bilo fataško odrežem. Mislim, da je dosti jasno, da je ta že ful na nekem drugem, višjem, ker to sem nekako rešil, da bo sta oba pravila. Ali še zdaj malo zničil, da je to boljši dunga, ne? Najboljši bo edina varianta, da to malo zjeba. Ali pa če priješ popolne še enkrat naredimo, ja. A imaš kakšno makro lečo, da gremo še pogledati vse te detajle, ki so res pač na nekem čist drugem, novem nivoju. Ne, tole pač, ja. Ne, se zavid, koliko je v nula. Ne, pogreš pa sem, pa kle pa neki lej to zdraj sem, pa ne. Kle so se še učil, kle smo pa pol, vem, običajno je glih kontra, da najprej prideš, majster pokaže, kako se dela, pa pol se uni, ampak dobro, jebi ga, zdaj smo obrnili to zgodbo, ne. Ja, kje je izhod, kje ima, ne, nima to označeni. Izhodal pa tega. Ti motora pol predstavljali. A tako je lajevna. Ja, najbolj prijatelj. Kaj te pet ven iz kadra? Da ti dam priboljške dobiti. Tole bo še zabavno. Ok, vrhunska izkušnja, seveda, vada, če človek nekaj naredi s svojimi rokami, analogno, je en tak poseben občutek. Upam, da bo občutek ta, kako bi rekel, otekle roke hmalo izvenel. Vesel sem, da sem tako en tak ogromen doprinos k te nastanku Birbulja prinesel, dodal k mizi. In veselim se seveda črne majice, ki bom nosil v kroku. Zdaj v tem super vremenu, ki je ravno pravšnje za nositi črne majice. Sem mačkam primeš, prosim. O, hvala. Mišič. Tako in zdaj... A to je le tata nova moda, veš to... Hvala, Bir Bulj. O, ja. Jaz opažam, da je Slovenija polna spretnih ljudi. Ne vem, smo sami Magajvari izgleda. Ročni, nijem kaj reči. Vlada je scena. Jože je bil kar v redu.
Naslednji teden pa nas čaka posebna 15. epizoda, ko bomo obeležili točno eno leto, odkar smo iz objema narave potegnili našega odpisanega. Se gledamo!